Vsak je svoje sreče kovač. Dobrodošli v kovnici sreče in zdravja, klepet ob kavi. Ko sva zadnjič z Marijo Ano izvedli to znamenito kopanje v Kokri, ki je imela 5 stopinj Celzija, smo se z ekipo na to ogreli v gostilni Vila Bela v Preddvoru. Že takrat me je navdušila s hrano, pa tudi samim ambientom, prijaznostjo, domačnostjo, toplino in prilagodljivostjo. Se veste, da rada kompliciram pri hrani. Pa smo se odločili, da tja povabimo Andreja Šifrarja in nagrajenko, ki je večerjo prejela kot darilo. Andrej Šifrar je v svojem stilu vedno lepo oblečen, urejen prišel točno, kasneje se nam je pridružila tudi nagrajenka in kulinarično popotovanje se je začelo. Nihče od nas pa ni pričakoval jedilnika in izjemnih sposobnosti kuharja ter skrivnih sestavin. Danes sem vam pripravil neko kombinacijo slovenskih in ruskih vkusov. Prej gobove juhe, ki je v fazi kuhanja, se pravi, spet smo jurčki, so lokalni, zelišča so kraška in domača. Zraven pa še prepražene te pinjole, ruske cedre in ta olje altajske princese. Oziroma stisneno iz tega. Vili Beli ste danes okrožniku vse moje znanje z vseh luksuznih restauracij in z recepti iz celega sveta v kombinaciji s slovenskimi sestavinami in slovenskimi okusi. Vse, kar boste videli v New Yorku, Berlinu, Moskvi, je na okrožnikih restauracij glede. Ko vse surovine prihajajo iz območja 20 milj. Se pravi, Vila Bela v tem principu ne bo vedno nikoli 100%, hočemo imeti svetovne meso, svetovne okuse, ampak vsegnih posebna pozornost, skrb in mesto v jedilniku je pa lokalno. Za mizo je bilo vzdušje zares sproščeno, kot bi se dobili 3 stari prijatelji, da o iskrenosti sploh ne govorimo. Po urah kulinaričnega razvajanja v Vila Bela v Preddvoru, kjer bomo lahko razvajali tudi vas, pa smo večerjo zaključili s prav posebno sladico. In navdušenja nad večerom nismo skrivali. Ja, na večeri sem uživala. Bila sta super sogovornika, tudi odlično sta se ujela, tako da sem zelo vesela. Sproščeno. Nisem pa še povedala Andreju ene zelo bistvene zadeve in sicer on je prvi pri mojih kakih 10 letih, ko sem bila jaz zaljubljena v njega. Dejansko, čisto prvi. In se spomnim enkrat, ko sem šla v Hermanovem domu v Celju, je za otroke, nas otroke, neki pel in sem šla tja in se spomnim, koliko me je bilo sram in kar rdeča sem bila. In prav mami me še zdaj zabava, ko sem tako rekla, sifljala bi, da sem poslušala njegovo glasbo in res je zanimivo, kako gre življenje naprej in koliko je poln energije, vitalnosti in vsega in krasna družba. Fajn. Tudi nagrajenka in Andrej sta se zelo dobro ujela. Hrana je bila fantastična. To se pravi. Zelo zelenjavna. Hrane sta bile 2 vrsti hrane. Ne? Ena
je bila za povabljeni ste na kavo, druga pa povabljeni ste na kravo. In jaz sem bil povabljen na čudovit argentinski zrezek, ki je seveda govej. Moram vam reči še nekaj, da sem imel čudovito sogovornico, gospo arhitektko, ki je presenetila oba naju z Jasmino, z neverjetnim poznavanjem nekih podrobnosti v zvezi z white spoti. Kaj ti, edini white spot, ki ga jaz poznam, je tole. Hvala ti, jasno. To je on to napletu. Ker drugega v življenju jaz ne znam tudi napletu. Ampak, ker je dobro talent imaš, kako si zdaj ti to vse zapakiral? Čakaj, ampak v resnici točno to, kar se je dogajalo, se ni bilo nič drugače. Izjemno dobro jedli, no? Zato se zahvaljujemo vsi ekipi Vile Bele. Ne? In tako da smo vsi dobili točno tisto, kar potrebujemo. Presenečen sem bil nad ugotovitvijo, da je mladenka Jasmina, delovna terapevtka, izjavila za javno, da sem bil prvi moški v njenem življenju v smislu emocionalnih izbruhov. Ne? Vendar to je bilo toliko časa nazaj, da pravzaprav bomo to zgodovinsko gledano malo pozabili. Ampak, še vedno imaš nekaj od tega? Ne vem, če je bilo to samo to, ampak če je pa bilo, ja, no dobro. No, ampak to pomeni nekaj, ne? Če dobro seješ, potem se to vrača nekaj. Aj to to. Ne? To se pravi, takrat, ko daješ in ne pričakuješ nazaj, takrat to so najbolj sladki sadovi, ne? Ker se vedno povrnejo. Jasna pa drugač, no, jaz bi jo rad spoznal tudi profesionalno, ne, da boš hišo delaš. Kajšno hišo povrnaš. To je bilo dobro, ne. Ti, zaradi tebe se pa splača bajto. Ampak res. Ampak sploh ne veš. Ni to res. Andrej Šifrer pa svojo iskrenostjo, neposrednostjo navdušuje tudi, kadar ni za mizo, ampak za mikrofonom. Pred kratkim je posnel zelo izvirno, resnično skladbo Oče naš. Bodite pozorni na besedilo. Oče naš, če si v nebesi, pomagaj tem skriganim ljudem. Razsodnost zmagala, da sovraštvom se ne da pomagati usodi naroda. Evo, takole smo se imeli na Gorenjskem o Vili Beli in nagrajenko smo takole presenetili z večerjo, z Andrejem Šifrerjem pa z mojo malenkostjo in to bomo še naredili, še bomo kam šli in kot veste, gremo v avgustu in v septembru, kar dva termina sta na voljo, tudi na potovanje v Ameriko. Ja, kaj bomo vse videli, veliko je teh stvari, sami veste, da gremo za začetek v Sedono, potem pa po vseh teh njihovih izjemnih parkih, torej imamo Bryce, Grand Canyon, si bomo ogledali, preizkusili vse te neverjetne tudi točke energijske. Potem imamo Monument Valley, pa še bi lahko naštevali, skratka, veliko je vseh teh točk in to so tudi kraji, to so tudi ozemlja, kjer so nekoč vladali in seveda živeli v stiku z naravo, tudi Indijanci. In seveda bomo imeli priložnost možnost srečati in se jim tudi približati. Danes pa v naši družbi Milan Orlič, lepo pozdravljeni, dobrodošli. Vi ste tudi imeli kar nekaj stikov z Indijanci v vašem življenju, ne? Ja. Pred 5 leti sem prvič s prijatelji z Leo, Rosano in Andrejem smo šli v Kanado. In sem šel v prepričanju, ko se ukvarjam z ozaveščenju samozdravljenja, pomagati bratom pa sestrem. Ampak v momentu sem dobil stik z njihovim spiritom, gluskapom in mi je razložil razlog, zakaj sem prišel. Da sem
prišel zaradi tega, da predihan svoje karmične blokade iz prejšnjih življenj. Uh-huh. Da sem bil irski duhovnik in da sem bil zdraven, ko so se počeli take in take stvari z njimi in da ne morem duhovno napredovati, dok ne predihan te blokade in dobim blagoslov od prostora in od ljudi. Wow. In smo bili 15 dni v Kanadi. Ta obisk je bil samo opipavanje in eno drugo testiranje, da se lahko odpremo en do drugega. Ko dojel sem posebej zdele v drugo, ko sem šel, sem dobil, da grem sam. Ne glede to, da poznam angleščine bogo malo. Ampak sem zaupal. Zaupanje je osnovni ključ na potu duhovnosti je odprto srce. In ko sem odprl srce in da so to čutili, da so čutim z njimi in z njihovimi blokadami, so se odprli do mene in sem hvaležen, sem bil gost najstarejšem plemenu Mi'kmaq, pri hčerki pa pri sinu v Kanadi, to je na tem področju med Novo Škotsko in Quebecom. In so mi popeljali so me na stara mesta, ki so pred tisočimi leti Indijanci živeli, in so se popolnoma odprli in so me začutili in so mi dali tudi tak impuls, da me spremejo kakor del njih. Wow. In na ta način sem tudi sem blagoslovil z sveto pipo in mi je sin od Poglavice podaril boben. Boben. Sveti boben. Poleg tega so Indijanci začutili, da imam ta pretok energije za aktiviranje samozdravljenja. In kar čutijo, ne? Indijanci vse te stvari hitro te preberejo, ne? Isto. Če se ne odpreš in jim je dosti zgablefiranja, licemerja, enostavno se zablokirajo nočjo s tabo kontaktirati, če te ne čutijo, da delaš srcem. Osnovno, odprto srce, odprto srce. Absolutno. To laufa, drugo pa ne. In z Igorjem Štrucom se tudi že nekaj desetletij poznata, ne? Ja. In dajmo preveriti, kaj je Igor Štrucer povedal takrat, kaj ti Igor bo namreč z nami na temo potovanju po teh neverjetnih znamenitostih in dajmo pogledati, kaj je takrat povedal. Te kraji te lahko pokliče zaradi same pokrajine, lahko zaradi, ne vem, stika z domorodci, predvsem so pa no, v bistvu sveti kraji tam, ne. Ta pokrajina, ki te nese in ki tudi neka zavest sidrana tam, ki je drugačna. Zato so res, v bistvu ti začel življenje ostane noter, vsa ta potovanja in te izkušnje, ki jih tam doživiš. Pa še odprete, tako, vsaj za kakšen let, dve, tri si zihar, te nos ta energija pa še naprej, ne. No, evo, tudi Igor govori o tem, ne, koliko te tako potovanje potem dejansko odpre. Ampak to te duša pokliče, ne, da greš na to. Sigurno, duša te pokliče in na ta način vsak od nas je pozvan, da dela na sebi. Ko tiste, rečemo, kukar farse, da zmiro mišljamo ena orodja, da nam en drug pomaga. Ne, sami se trebamo pomagati. Če si sami nočemo sebe pogledati v špegu, jaz rečem tako direktno, če se nočemo sami poljubiti, in plunt, da sam sebe spodbudiš, ne morete njubem pomagati. To se pravi, srečaš se sam s sabo. In to sem doživel v Kanadi, da sem popolnoma se odprl, sem kar tulu na morju, ko so mi oni rekli, so vidijo, so jasno vidi. In so rekli, tle si živu, ko so bliže dinozauri. Jaz verjamem v posmrtna življenja in osnovna stvar je, tle smo vsi v šoli. In da predelujemo energijo nezavednega v zavedno. In sem delal Indijancem tudi terapije, kakor delam po Sloveniji pa po svetu, energijo iz nezavednega zavedno nas je zbira na fizičnem nivoju. In to energijo treba z iniciacijo predstaviti na duhovno srce. Ampak veste, kaj me zanima? Recimo, opozoril nas je Igor tudi na to, da niso Indijanci več to, kar so včasih bili, ne? Da je treba kar vedeti, komu, kako pa na kakšen način, da veliko je Indijancev, ki so bolj pijanci postali. No? To sem jaz doživel, jaz sem imel milost, da sem bil v drušni 15 dni zdele z Indijanko, hčerko od Poglavice, najstarejšega plemena Mi'kmaq, ki skrbi prav za njihovo skupnost. In me prosila, da pogledam z mojimi očmi, kako pomagati jim in da grejo v luč, grejo v spremembo. Ko sem jaz pogledal iz tistega kota, kar gledam, sem rekel, da so zgubili sebe. Enostavno, oni ne vidijo izhod, v kletki so. Se pravi, ampak da se pa še vedno ta prave najdete, ne? Ja,
ta pravo se moramo mi odpreti, da ti ta pravo pride nasprot. Ko oni opazijo v momentu, tako so senzibilni, da njim nimaš kaj blefirati. On te pogleda, v sekundi te prebere, a si, a nisi. In če, recimo, kukor sem rekel, v prvo, ko smo šli kje, samo smo bili v hiš in meškem tako okrog. Nič nas niso, zdaj, ko sem bil sam, po ponosu so odprli, so me peljali po 7 ur vožnje, ki so živeli pred 1000 leti Indijanci. Čist prepovedano področje za belce so me peljali, da mi pokažejo, ko so me čutili, da sem del njih. Aha. Se pravi, se je treba prepraviti, odpreti. Mi bomo delali tudi na tem potovanju tele indijanske savne. To ste bili kdaj? Velikrat. Z Igorjem, ko je pred 30 leti smo hodili, hčerka moja organizirala, je bilo v Beli krajini. Tudi zdaj to deluje naprej. Delajo za ene druge skupine to, jaz sem šel pa na drugo področje, tako da sem 20 let hodil v savne, tako da poznam. Tudi indijanske savne v Kanadi sem bil in to so taki rituali, da te ponese. Noč so bili po 4 bobnja, odprta srca in to vsak bi treba doživeti. Wow, tale trenutek pogledamo in vas lepo povabimo, kam gremo, ja, po poteh mnogih ljudi, predvsem pa po poti sebe. V avgustu-septembru se Klepet ob kavi znova odpravlja na duhovno popotovanje. Raziskovalna odprava tokrat po poteh indijancev in nezemljanov. Pot bomo z letališča Phoenix v Severni Ameriki začeli v mestu Sedona, spoznali Hopije, nadaljevali v Narodnem parku Bryce, poznanem po magičnih bitih, nato Antilope in Monument Valley. 18 dni za osebno popotovanje. Pridružite se manjši skupini in doživite svet po poteh indijancev in nezemljanov. S Klepetom ob kavi. Več pa na trikrat Vojni ve, klepet ob kavi pika si ali nič 2 6200 230. Takole, evo, tole potovanje nas čaka, tudi sama osebno, s svojim partnerjem se bom pridružila temu in mislim, da vas počakam kar dol in se zelo, zelo veselim. 2 termina sta torej na voljo. Moram reči, da je treba kar preveriti, če je kakšno mesto še prosto, no za tiste, ki jim je namenjeno, se tako in tako vedno najde, ne? Ampak preverite torej na www.klepetobkavi.si ali pa nič 2 6200 230, tudi če ne govorite angleško, to absolutno ni ovira. Odločitev je tista, ki je pomembna. Torej, Sedona, Antelope Canyon, Grand Canyon, Bryce Canyon in pa Monument Valley. Milan, to tudi še vas čaka, ne? Sigurno. Lih kar pred 10 dnevi sem se vrnil tudi iz Egipta, ko hodim na ta sveta mesta. Ja. I vse te energije svete prenašam v Slovenijo. In osnovna moje poslanstvo je, da odprem, da je Slovenija raj na zemlji, posebej Krvavc pa Grintac. Tudi vse točke, od Prekmurja, Posočja, Bele krajine, Notranjske, in to treba oživeti. Mi trebamo dojeti, da smo na svetem prostoru. In resnično je to, kar govorijo ljudje. Kar več potuješ po svetu, več občuduješ in spoštuješ Slovenijo. Absolutno, se povsem strinjam. In včasih je res treba iti ven, da potem lahko še bolj čutiš in spoštuješ Slovenijo in da tudi preizkusiš druge energije. Sigurno. Najlepša hvala. Milan Orlič je bil v naši družbi, veliko tudi vseh teh daril, ki so mu jih Indijanci posredovali, je prinesel. Tam pri njih velja sploh ta izmenjava kot takšna. In na YouTube kanalu si lahko pogledate še kaj o vsem tem, še kaj o Indijancih. Tudi Stjepan Palajsa, ki je prevedel knjigo Modrosti Indijancev, je govoril o veliko teh njihovih zakonih, načinu življenja, ki pa ga bomo lahko nekaj videli tudi na samem potovanju v Ameriko. Če greste z nami, potem se že veselimo skupaj. On pošilja tudi impulze hipotalamusu in če tega ni, potem imamo nenehno željo, da bi jedli in jedli in jedli in se ne moremo ustaviti.